Spoštovani gospe in gospodje, spoštovana gosta, cenjeno občinstvo, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli v knjigarni Celjske Mohorjeve družbe na današnji literarni matineji, kjer v središče pogovora danes postavljamo izjemen roman Mihaila Afanasjeviča Bulgakova Bela garda. Zgodovinski roman, ki nas popelje v burne dni državljanske vojne od decembra 1918 do začetka februarja 1919 v Kijevu. Bulgakov mojstrsko slika kaotično ozračje in globoko osebne tragedije, ki spremljajo zgodovinske dogodke. Skozi oči družine Turbin in njihovih prijateljev doživljamo pretresljive zgodbe o lojalnosti, izdaji, ljubezni in izgubi. Preplet realističnega pripovedovanja in dramatičnih zasukov bralca vodi skozi vrtince človeških čustev in usod. Roman je tudi temeljit razmislek o človeškem stanju in morali v času vojne. Z nami sta cenjena gosta, prevajalec, gospod Marjan Poljanec in dr. Aleš Maver, ki je napisal spremno besedo. Oba prisrčno pozdravljamo v naši družbi. Marjan Poljanec velja za izkušenega in natančnega prevajalca, ki s prevodi leposlovnih del slovenskim bralcem že pol stoletja posreduje ustvarjalnost nekaterih najvidnejših imen ruske in francoske književnosti, s prevodi polleposlovnih del pa nas seznanja z znamenitimi osebnostmi in dogodki iz ruske in francoske zgodovine. Na področjih, kot so proza, dramatika, družboslovje in humanistika, prevaja tudi še iz poljščine, hrvaščine in srbščine. Je prejemnik Sovretove nagrade za prevajalske dosežke. Dr. Aleš Maver je izredni profesor za srednjeveško zgodovino na Filozofski fakulteti v Mariboru, Univerze v Mariboru, ki je diplomiral iz slovenistike in latinistike, na Teološki fakulteti pa iz teologije ter doktoriral iz zgodovine. Dejaven je tudi kot prevajalec in politični analitik, njegova bogata znanstvena bibliografija obsega pa že nad 150 del. Gospod Poljanec, Belo gardo smo v slovenskem jeziku dobili leta 1975, ko ste se prav vi prvi lotili prevajanja v slovenščino. Kako ste se pravzaprav odločili za prevod Bele garde? Kakšna je bila situacija takrat? Kako je pravzaprav sploh prišlo do prevoda? Prosim za besedo. Kaj imam za ime? Jaz sem takrat ravno začenjal službo na RTV kot prevajalec, Televizija Slovenija, a takrat je bila Ljubljana, ne vem kako se že imeno. Slovenija ni bila, nacionalka je pa že bila, ne. In me pokliče v našo preglednico filmov tam v Emonskem sanatoriju, Severin Šali, pa mi ponudi, če bi prevajal Belo gardo Bulgakova, ker da Gitica Jagopin takrat ni utegnila, je imela drugo delo. Seveda sem z veseljem sprejel. To je bil moj prvi leposlovni prevod in tako da se kot rusist z veseljem poglobil v to. Bilo je pa takrat precej omejeno vse ves aparat, ki običajno spremlja kakšne knjige, tako da današnji čas po 50 letih, ko sem to pozim pa spomladi znova prečesal, sem imel na razpolago veliko pripomočkov na internetu. So pa, to je knjiga iz leta 1975, ki je šla v 3000 izvodih, sedanja je šla v 500 izvodih, to se dobi še zmeraj na Bolhi, pa v kakšnem antikvariatu. Zelo lepa izdaja. Seveda so pa velike razlike s prevajalčeve strani. Današnja izdaja je pregledana, izboljšana, popravljena, osvežena. Skratka, moje znanje je po 50 letih večje, kot je bilo takrat, jasno se to
kdo pa nazaduje v širjenju svojega znanja. Mislim, da ga vsi širimo. Hvala lepa. Naslednje vprašanje se morda dotakne tudi malce sloga. Kaj vas je pri tem romanu pravzaprav najbolj pritegnilo? Bulgakov je znan po svojem kompleksnem jeziku in simboliki. Kateri so bili pravzaprav največji izzivi pri prevajanju njegovega sloga v slovenski jezik? Tega je bilo kar veliko. Sem frustriran zato, ker nekateri odlomki so v ukrajinščini. Jaz tega v svojem prevodu nisem upošteval, jaz sem vse dal, kot je pisano v enem jeziku. Res je to precej malo v originalu ukrajinščine. Nekateri bi dali kakšen dialekt slovenski, ker sem videl v dnevih Turbinovih, da je tam neka dolenščina se pojavila namesto prevedena kot ukrajinščina. Ampak to meni ni šlo v glavo, da bi kakšen dialekt, recimo štajerskega dajo. To je vse v knjižnem jeziku slovenskem, ne glede na to, kaj je bilo, kaj je zapisano v originalu ukrajinskega. Je pa to kakšne uradne recimo na kakšnem bankovcu, na kakšnem denarnem bonu, ali recimo bač, imajo oni tudi veliko polskih besed v ukrajinščini, pa novje, ne. To je pri nas, pri meni vse poglej, glej, lej in gospodje. Nimam kakšnega štajerskega izraza za to. Ja, še to bi povedal. Takrat sem naredil velike napake, ker imamo, seveda vsi poznamo tele lažne prijatelje, kjer ena beseda v enem jeziku pomeni v drugem jeziku popolnoma nekaj drugega. Recimo, jaz imamo prvi zdaj himičeski karandaš. To ni kemični svinčnik, ker takrat tega še ni bilo, ampak meni takrat to ni šinilo v glavo. To je tintni svinčnik. Boljševiki so si kar s tintnim svinčnikom narisali peterokrako zvezdo na svoje kape. Ne. Potem je podoben lažni prijatelj onemeti dobesedno. Ne. Roka mu je onemela, imam v prvem prevodu. Roka mu je odrevenela. Potem recimo volas. Volas ni samo las, je tudi kocina, ali pa zelo pogosta beseda cilj. Cilj ni cilj, ampak je namen, velikokrat namen. Bi pa pri sedanjem prevodu, žal nisem prej videl, neka razstava je v enem muzeju, od žaketa do korseta. Jaz imamo v novem prevodu suknič. Od tega žaketa mi je nekaj zvrtelo v glavi, kako da jaz nisem pustil žaket, kot je v ruščini. Svetel je žaket, recimo. Imam neka posodobljenja, recimo ne uporabljam več besede brzojavka, ampak telegram, ne uporabljam besede opona kot tapeta, ampak tapeta. Zelo me je tale polkovnik Najtus pogrkavan, ne zna izgovarjati pravilno. Ne. Zelo me je mučilo, kako bi to označil, ker v Vojni in miru je prevajalka samo pisala, da niso tam pogrkava, to je tako mogočen povednik, in da pogrkava, to mu daje neko tako manjšalno vlogo, ne, otročjo. Tam je samo napisala, da pogrkava in potem je skozi cel tekst, kadar govori, da niso, je R, je kot R. Jaz sem našel pri Preglju v osmero pesmih rešitev, da sem ta R z upuščajem, oziroma z apostrofom, po Preglju se zgodoval in sem napisal R, H. Meni se zdi to dobra Pregljeva ideja, ki sem jo pobral tam. Če bi sedaj tako povzeli nasplošno, kako oziroma koliko se od takrat pa do danes spremenil jezik, najbrž kar občutno, kaj ne? Ja, se je, seveda se je. To je normalno, se jezik razvija.
Neke stvari sem že omenil, danes nihče ne bo rekel, dobil sem brzo jako, ali pa grem kupiti topone, grem kupiti tapete, ne, dobil sem telegram. To. Nismo več taki puristi, da bi te tujke, nisem več tak purist, da bi te tujke ven metal. Imam pa pripombo pri prvi izdaji, je znan rusist Pavel Vozovič lektoriral, ampak predvsej površno, tako da mi recimo za Liski, kjer sem pisal s-jem na mesto z-jem, tega ni popravljal, pa še kakšne druge stvari mi ni popravil, a je spregledal. Mi je pa recimo popravljal te glagole, te krajše oblike, pridrve, namest pridrvijo, govore, namest govorijo. Tega jaz predvsem pa v svojem prvem prevodu poslovnem nisem uporabljal teh kratkih oblik. Kako pa bi opisali Bulgakovo sposobnost opisovanja družbenih in moralnih dilem skozi lik Turbinovih? Ste tukaj morali pri prevajanju posebej paziti na kakšne tematske poudarke? Ja, osebe, ki tu nastopajo, ne bodo civilisti ali vojaki, so vse zelo, zelo zanimive in odlično opisane. Recimo Talberg, ki je Lenin mož in takoj po tem šturmnem drangu, ki se dogaja v Kijevu leta 18, zapusti Jeleno, svojo ženo. To je bila velika tragedija za njo in tudi za njene sorodnike, za dva brata in tudi celo za služkinjo. Talberg je opisan zelo kot en egoist, ne, pa tak, lašč po vetru. Zanimiva je celo Anjuta, služkinja pri njih, ki se zaljubi v Mišlejevskega, Šervinskega. Zelo dobro je opisana tudi Najtursova družina, to je bil poveljnik kadetov, oziroma nekakšnih domobrancev, ne, ki so branili Kijev pred Petlurovci, pa potem pred bolševiki. Socialno, kaj ste rekli? V bistvu, če ste pri prevajanju morali posebej paziti na kakšne tematske poudarke? Ja, sigurno je bilo, ker sem zdaj pa res ne spominjam, kaj konkretnega. Ja, boni so bili važni, ker denarna sredstva so bila, v prvi izdaji sem imel bankovec namesto boni in sem se spomnil naših bonov, ki smo jih dobili po osamosvojitvi in je strašno prav prišlo to noter. V romanu Bela garda se na zanimiv način prepletata dve plati. Družinska na eni strani, Lariosik, Najturs in njegova družina, in pa politična, kar ustvarja kompleksno in dinamično pripoved. Za kakšen preplet pravzaprav gre? Nam lahko malce orišete to dogajanje? Ja, vsi so vpleteni v to dogajanje. Po revoluciji, ne, ki je bila leta 17. v oktobru oziroma novembru, in to se potem, leto zatem se pa dogajanje v Beli gardi začne in traja 52 dni. Ljudje, družina Turbinovih je zelo vpletena v to. Jelena izgubi moža, njen prvi brat Aleksej, ki je doktor, se tudi prijavi k tem prostovoljcem. Nikolka pa tudi, mlajši brat, tudi gre prostovoljcem. Zelo zanimiva oseba je inženir Vasilisa, ki stanuje v isti hiši. Mimogrede, ta hiša, ki je tu noter opisana, je prav hiša, v kateri so Bulgakovi živeli. Vasilisa, ko hrani tiste svoje tudi mišje skorice, ki jih njegova žena shranja za hude čase, on pa je bolj na denar navezan, pa na zlatnino, pa ne na kit. On pa tisto hrani in nazadnje to 3 Petlurovci ukradejo,
ker vse, kar on skriva, nekdo z drevesa zunaj opazuje in to potem pride prav še njegovima kompanjonoma, da ga ukradejo. Pretresljiva je tukaj, kdaj boste prebrali dole? Če tele oblasti še, to je to zanimivo, oblasti, ki se izmenjajo 17. Oblasti, ki so se izmenjale, koliko jih je bilo? 17, mislim. 17, dobro. V dobrem letu, v teh 52 dneh, ki so tu opisani, to se začne 12. decembra 1918, pa do noči, z 2. na 3. februar, ko zapustijo Petlurovci Kijev in ga zasedajo bolševiki, ne? Pride rdeča vojska, rdeča armada. Potem so pa tu razne frakcije, ki so pa ta, pa tretji ustanavlja svoje vojaške oddelke. Najvažnejši je tu Petljura, pravzaprav nek avanturist, ki ga izpustijo prezgodaj iz zapora in potem ustanovi svojo vojsko in jo potem tudi zavzame, potem tudi Kijev zavzame za kakšnih dobro leto. Dovolite mi sedaj, da vas popeljem skozi utrinek knjige. Leto za letom, kolikor daleč so se spominjali Turbinovi, so se 24. decembra prižgale pri njih večne lučke v prvem mraku, zvečer pa so z drobnimi toplimi plamenčki zagorele zelene veje božičnega drevesa. A zdaj sta zahrbtna strelna rana in hropeči tifus vse zmedla ter življenje pospešila, zato so se večne lučke prižgale bolj zgodaj. Jelena je zaprla vrata v jedilnico, stopila k posteljni omarici, vzela z nje vžigalice, zlezla na stol in prižgala ogenček v dragoceni, težki svetilki, ki je visela pred staro ikono v težkem okviru. Ko se je ogenček razgorel in segrel, je pozlatil venček nad porjavelim obrazom Matere Božje in njene oči so postale prijaznejše. Po strani nagnjena glava je gledala Jeleno. V 2 kvadratih oken je bil bel, neslišen decembrski dan, v kotu pa je migetajoči ognjeni jeziček najavljal prihod božičnega večera. Jelena je zlezla s stola, vrgla plet z ramen in pokleknila. Zavihala je rob preproge, da se je prikazala ploske vzroščenega parketa in se prvič moče priklonila. Skozi jedilnico je šel Mišlejevski, sledil me je Nikolka z oteklimi vekami, nekaj časa sta ostala v Turbinovi sobi. Ko se je Nikolka vrnil v jedilnico, je globoko vzdihnil in rekel: "Umira!" "Poslušaj," je spregovoril Mišlejevski, "kaj če bi poklicali duhovnika?" "A, Nikolka, ali bo kar tako, brez kesanja?" "Povedati je treba Leni," je odgovoril prestrašeni Nikolka. "Brez nje ne moremo, še z njo se lahko kaj zgodi." "Kaj je rekel doktor?" vpraša Karas. "Kaj naj reče, tu ni več kaj reči," je zasikal Mišlejevski. Dolgo so vznemirjeno šepetali, vmes so se slišali vzdihi bledega, otožnega Lariosika. Še enkrat so stopili k doktorju Brodoviču. Ta je odšel v predsobo, prižgal cigareto in zašepetal, da je to agonija, da je duhovnika seveda mogoče poklicati in da mu je vseeno, ker je bolnik tako ali tako brez zavesi in mu torej ne bi moglo škoditi. Tiha spoved. Šepetali so in šepetali, vendar se niso mogli odločiti. Potrkali so k Jeleni, ki je zamolklo odgovorila skozi vrata. "Pojdite, bom že prišla." Odšli so. Jelena je na kolenih spodčela, pogledala v nazobčano krono nad počrnelim obrazom, svetlimi očmi, stegnila roke in šepetaje spregovorila. "Preveč gorja hkrati si nam poslala, zavetnica naša. V enem letu boš uničila vso družino. Zakaj? Vzela si nam mater, moža nimam več in ga ne bom več imela. To razumem, vse to dobro razumem. Zdaj pa nam boš vzela še starejšega brata. Zakaj? Kako bova živela sama z Nikolko? Poglej, kaj se dogaja okrog nas. Poglej, Mati Božja, zakaj se nas ne usmiliš? Morda res nismo dobri ljudje, toda s čim smo si zaslužili takšno kazen?" Spet se je priklonila in se goreče dotaknila s čelom tal. Se prekrižala, vnovič stegnila roke in začela prositi. "Samo vate še upam, brezmadežna devica, samo vate. Prosi svojega sina, prosi Boga, da bi naredil čudež."
Jelena je šepetala strastno in besede niso bile zmeraj prave, vendar so prihajale iz njenih ust v nepretrganem toku. Čedalje pogosteje se je priklanjala in metala glavo nazaj, da bi pregnala z oči pramen las, ki je ušel izpod glavnika. V kvadratih oken je izginil dan. Izginil je tudi beli sokol. Ob 3 popoldne se je neslišno odvrtela plešoča gavota in popolnoma neslišno je prišel tisti, k kateremu se je Jelena priporočala po počrneli devici. Prikazal se je pred odprtim grobom, popolnoma obujen, dobrotljiv in bos. Jelenine prsti so se razširile, na licih so izstopile lise, oči so se napolnile svetlobo in suhim jokom brez solz. S čelom in licem se je prižela k tlom in se nato z vso dušo uspela k plamenčku, ne da bi pod koleni čutila trda tla. Plamenček se je povečal, okronan, temen obraz je vidno oživel in njegove oči so izvabljale iz Jelene zmeraj nove besede. Za okni in vrati je molčala gluha tišina. Dan se je temnil strašno hitro in nato se je Jeleni še enkrat prikazal privid. Steklina svetloba neveškega svoda, nenavadni rdeče, rumeni, peščeni hribi in oljke, s črno stoletno tišino in hladom je zavela v srcu cerkev. Mati Božja, je mrmrala ožarjena Jelena, preprosi ga, tukaj je, samo besedico ti je treba reči. Usmili se nas, usmili, prihajajo tvoji dnevi, tvoj praznik, morda bo dober za nas, odpusti nam naše grehe, prosim te. Tudi če se Sergej ne vrne, vzemi ga, če si mi ga sklenil vzeti, tega pa ne kaznuj s smrtjo. Vsi smo krivi že po krvi, vendar nas ne kaznuj nas, tukaj je. Plamen je zatrepetal, dolg žarek se je pod veriga podaljšal prav do Jeleninih oči. Tedaj so njene brezumne oči razločno videle, da so se na obrazu, ki ga je obrobljala zlata tkanina, premaknile ustnice, oči pa so postale tako čudne, da se je od strahu in upojnega veselja skrčilo srce. Spustila se je na tla in se ni več ganila. Kot suh veter se je po vsem stanovanju zapodil nemir. Nekdo je po prsih stekel skozi jedilnico, nekdo drug je popraskal po vratih in zašepetal: Jelena, Jelena, Jelena. Jelena si je s hrbtom dlani obrisala hladno spolsko čelo, vrgla nazaj pramen las in vstala. Nič več ni gledala v osvetljeni kot. Kot divjakinja je slepo pogledala naprej in s popolnoma ojeklenelim srcem stopila proti vratom. Ta so se odprla sama od sebe, ne da bi čakala dovoljenja, in v okviru zavese se je prikazal Nikolka. V Jeleno je uprl od groze razširjene oči, zmanjkovalo mu je sape. Poslušaj, Jelena, ne boj se, pojdi tja, videti je. Voščen kot zgnetena, v potnih rokah zmehčana sveča je ležal dr. Aleksej Turbin z navzgor štrlečo koničasto brado. Koščene roke z nepostriženimi nohti je potegnil izpod odeje. Telo mu je oblival lepljiv znoj. Pod razporkom srajce so se dvigale izsušene spolzke prsi. Glavo je nagnil naprej, se oprl z brado na prsnico, razprl porumenele zobe in odprl oči. V njih se je še zmeraj zgubala raztrgana zavesa megle in nezavesti, vendar je skozi črne krpice že pogledovala svetloba. Zelo šibkim, hripavim in visokim glasom je rekel: Kriza, Brodovič, kaj, bom preživel? Aha. Karas je v tresočih se rokah držal svetilko, ki je osvetljevala udrto ležišče in v svaljke zvite rjuhe s sivimi sencami v gubah. Golobradi zdravnik je z ne povsem zanesljivimi prsti nagubal ostanke mesa in zapičil v Turbinovo roko iglo majhne brizgavke. Zdravnikovo čelo so pokrile drobne kapljice potu. Bil je vznemirjen in pretresen. Kateri odlomki v knjigi pa so se vas najbolj dotaknili? Meni je tale bil zelo všeč. Ja. Tudi meni tale všeč. Zelo lepo je opisana ločitev, ko se Taberg zavrže ženo pa njene sorodnike in si reši glavo. Potem je zelo dobro, patetično, presunljivo opisano, kako Aleksej, potem ko je bil ranjen, kako ga reši Julija Rojs na svojem domu,
Julija Rojski ima že svojega ljubimca Špoljanskega, kako ga rešuje in pri njej preživi tole noč, ki ni v agoniji, ampak ta noč ga ob njenem Alekseja, ob njeni negi ga obudi, da lahko zjutraj vstane in gre domov. Pretresljiv je tudi opis, kako Nikolka išče, kako Nikolka išče zdaj sem vas zgubil nit, rdečo nit, kako Nikolka išče polkovnika Najtursa tam, kjer so ga v Secirnici. Iščeta ga skupaj s ženo, sestro Najtursovo in v tem času se Nikolka v njegovo sestro Irino tudi zaljubi. Spet huda patetika, ampak ne je okusna. Potem ta odlomek, ki ste ga prebrali, hvala lepa. Jaz bi pravzaprav vseh 350 strani, ali koliko je, vse te strani so zelo pravne, zelo berljive, kako se bi rekel, in iščejo bralce. Hvala lepa. Morda še kot zanimivost, gospod Poljanec me je opozoril, da je naletel na spletu tudi na plakat za gledališko predstavo v Mariboru, in sicer z dne 3.3.1931, pa smo ga takole natisnila pa prinesla s seboj. Zdaj ne vem, če še želite kaj zvesti. Ja, tu sta oba naslova, Bela garda, Dnevi Turbinovih, nastopalo pa Moskovsko gledališče znani MHAT Stanislavskega, Moskovsko je художественне, akademični teater, tu piše gostovanje художественникov in so bile cene celo povišene. Drama v 4 dejanjih oziroma 7 slikah. Dnevi Turbinovih. To je leta 31, ne? 5 let potem, ko je šla Bela garda. Dnevi Turbinovih je pa predelava Bele garde, tole teatrsko predelavo je strašno ljubil tudi Batjoška Stalin, ne? In jo je gledal koliko? 17-krat, 15-krat. Hvala lepa, zdaj pa lepa mikrofon tudi dela. Pa naj vas še, da vas malce olajšano vprašam še za sklepno misel. Kakšne občutke imate sedaj po skoraj pol stoletja, ko vzamete v roke prenovljeni prevod? Ja, vesele in srečne občutke, to je skupaj z založbo. Smo po slabih 50 letih znova pripeljali ta roman med slovenske bralce. Bom vseeno povedal, lani mi je Beletrina ponudila, da mi natisne Belo gardo, ampak oni bi natisnili samo tako, kot je bila takrat. Jaz sem pa rekel, da bom temeljito predelal in potem smo se nehali pogovarjati. Potem sem to ponudil založbi Mohorjevi in so tam sprejeli. No, kmalu na to pa mi je Beletrina spet poprašala, pa sem rekel, da sem že v dogovoru z drugo založbo. Občutek je tudi zato dober, ker so, sicer bi takoj jutri znova popravil marsikatero stvar, ker je po 50 letih, sem videl, takrat sem bil začetnik, rusist, marsikaj bilo treba popraviti. Tako da, ampak še zmeraj ni idealno.
Roman Bela garda Mihaila Afanasjeviča Bulgakova v prenovljenem prevodu po skoraj pol stoletja tako med slovenske bralce in bralke prihaja v zelo primernem trenutku, ne le da se dogaja v prostoru, ki je v dobri zadnji 2 leti in pol zaradi brutalne ruske agresije na Ukrajino v središču svetovne pozornosti, ampak opisuje tudi dogajanje, v katerem je bila posejana marsikatera kal današnje vojne na vzhodu Evrope. Kako pomembno vlogo igra zgodovinski kontekst v romanu Bela garda? Kaj bi morali bralci pravzaprav vedeti o obdobju, v katerem se roman dogaja, da bi ga bolje razumeli in hkrati, zakaj je še posebej zanimiv za slovensko javnost? Pa predajam besedo vam, dr. Maver. Ja, lepo pozdravljeni. Najprej bi rad rekel, da sem tudi sam izjemno vesel, da je Bela garda po 50 letih spet prišla med bralce. Vesel sem tudi tega, da sem danes prvič osebno srečal enega od svojih prevajalskih junakov že iz dijaških in potem zlasti iz študentskih let. Vedno si zamišljaš, kako pa izgleda človek, ki je tako mojstersko prevedel klasike in ti si odličen. Moram pa priznati, da sem prebral Belo gardo v starem prevodu pred približno 25 leti, ko sem bil zelo navdušen nad Bulgakovom in njegovim mojstrom in Margareto in ne vem, zakaj se mi je takrat zdelo, da je to čisto drugačen roman kot Mojster in Margareta. Zdaj se mi je celo, da je preveč okužen sovjetsko propagando, čeprav pri ponovnem branju nisem skoraj nič tega videl, morda zato, ker je že omenjeni Simon Petliura tako negativno prikazan, pa sem bil že takrat, recimo temu, zelo okužen z ukvarjanjem z ukrajinsko zgodovino, kjer ima seveda Petliura popolnoma drugačno vlogo. Lahko rečem, da roman za slovenske bralce ni pomemben samo zato, ker je postavljen v eno od ključnih obdobij ukrajinske zgodovine, v mogoče najbolj kaotično obdobje, ko vedno rečem, da moram tudi jaz se vedno znova napifljati, kdo je kdaj bil s kom v zavezništvu, kdo se je vse zamenjal v Kijevu na oblasti, katere sile so v nekem trenutku bile pomembne. Ampak je pomemben, se mi zdi, za Slovence tudi zaradi tega, ker je malo romanov, ki bi se na tako empatičen način soočali z fenomenom državljanske vojne, ki pa je, zaradi tega, kar se je Slovencem zgodilo med drugo svetovno vojno in po njej, za nas ena tistih velikih tem, ki se večini Slovencev trenutno sicer ne zdi posebej bistvena, ampak je ključna. In mislim, da nam lahko pomaga branje Bele garde pri razumevanju tega, kaj pomeni državljanska vojna, kakšne dileme sproža. Slišali smo en odlomek iz tega družinskega konteksta. Je pa Bulgakov seveda močno presegal samo zgodovinski okvir, v katerem se dogaja roman, in je pravzaprav Bela garda enako kot Mojster in Margareta hkrati tudi duhovno doživetje, kar mislim, da je postalo jasno tudi ob odlomku. To pa je tudi njegova izjemna odlika in nas sočasno tudi uvaja v skrivnost življenja in dela Mihaila Bulgakova. Če si predstavljamo, da je moral živeti, pisati in delovati v nekem režimu, ki je duhovnost odrinil popolnoma na rob, sam pa je bil tako duhovno bogat in tako prežet s pravoslavnim krščanstvom. In tu so res tudi v njegovem vsem življenju prišle na dan dileme in neke stiske, ki si jih komaj lahko predstavljamo. Ja, Bulgakov v Beli gardi prikaže usodo družine v času revolucije in državljanske vojne, kateri pa so bili tisti ključni zgodovinski dogodki, ki so najbolj vplivali na
lik Turbinovih in njihovo doživljanje sveta v romanu? Ja, kot je že gospod Poljanec prej povedal, se roman dogaja strnjen v 52 dni, gotovo je ta dramska enotnost ena njegovih glavnih odlik, to je približno toliko, kot se dogaja Iliada, pa potem nekako na tem zvemo za celotno dogajanje med trojansko vojno. Nekaj podobnega je tudi tukaj. V bistvu je sprožilni moment, ena od pomembnih prelomnic, to je zamenjava režima v Kijevu, ko se z sesutjem nemške moči sesuje tudi druga od obeh oblik ukrajinske državnosti v času po Prvi svetovni vojni ali pa na koncu Prve svetovne vojne, to je tako imena ukrajinska država, ki jo je vodil hetman Pavlo Skoropadski. In to je pravzaprav tudi tista oblika ukrajinske državnosti, ki bi se ljudem, kot je bil Bulgakov, zdela še za silo sprejemljiva. Kajti tukaj so bili, glavno besedo so imeli aristokrati, od katerih veliko jih ni bilo ukrajinskega porekla ali pa se niso identificirali z ukrajinskim nacionalnim gibanjem, prav tako pa se je Skoropadski naslanjal na veleposestnike, za razliko od Ukrajinske ljudske republike, ki pa je za svoj osrednji program imela razdelitev veleposestniške zemlje. In ravno to vprašanje, kaj je zdaj pomembnejše, ali uveljavitev ukrajinskega jezika ali ukrajinske kulture, ali pa reševanje zapletene socialne problematike, se pravi v prvi vrsti razdelitev zemlje, je bila na tisti vprašanj, od katerih se je na koncu samostojna ukrajinska država ob koncu Prve svetovne vojne tudi razbila. Poleg tega, da so na zahodu zmleli Poljaki, na vzhodu pa boljševiki. Ampak boljševikom je uspelo, tudi zato, ker so prehiteli Ukrajinsko ljudsko republiko po levi in so se zdeli boljša alternativa kmetom, saj so jim obljubljali zemljo, čeprav se je potem vse skupaj končalo s kolektivizacijo. In v bistvu se roman začne ob tem hetmanovem begu, ki je potem v že omenjeni drami Dnevi Turbinovih tudi postavljen na oder. Zato je bila tudi ta drama nekako bolj sprejemljiva za sovjetsko oblast, med drugim. Potem pa spremljamo v osrednjem toku zlasti prihod tako imenih petljurovcev, se pravi ponovno te Ukrajinske ljudske republike. In zdaj, kot je že gospod Poljanec omenil, lik Simona Petljure. Lik Simona Petljure je v romanu samem zelo izmuzljiv, to pravzaprav ni zgodovinska figura, ampak bolj neka karikatura, ki je vse navzoč bav. Seveda, tu je tudi en od konfliktnih trenutkov med Bulgakovom in Ukrajinci, kajti za Ukrajince danes je Simon Petljura eden poglavitnih narodnih junakov, tudi ena od osrednjih avenij v Kijevu, ki vodi od železniške postaje proti centru, se imenuje od leta 2010 po Simonu Petljuri, prej pa se je imenovala Avenija Kominterne, tako da si predstavljamo, kako pomembno je to. Medtem ko seveda je pa razumljivo, da za Bulgakova, ki je predstavljal višji ruski sloj v Kijevu ali pa višji srednji sloj v Kijevu, je pa ravno ta Petljurov prihod v Kijev pomenil katastrofo in to se tudi v romanu jasno vidi, zaključi se, kot je že gospod Poljanec povedal, roman Bela garda z naslednjo menjavo, oziroma ta osrednji tok romana se konča z naslednjo menjavo oblasti, to je s prihodom boljševikov, s tem, da v samem romanu so boljševiki zelo stranski igralci, za razliko od drame Dnevi Turbinovih. Tukaj pa bolj nastopajo spet kot neki bav, ki pa nima posebej aktivne vloge v samem romanu. Potem pa uspe Bulgakovu vključiti z raznimi magično-realističnimi vložki, sanjami, prividi,
tudi nekatere dogodke, ki so se zgodili pred samim osrednjim tokom romana, in zame osebno je eden najboljših odlomkov so Turbinove sanje, v katerih med drugim ravno opisuje to vzdušje državljanske vojne v Kijevu, v času, ko je bil Kijev relativno varna oaza in poln torej bogatih beguncev iz drugih delov ruskega carstva, kjer je državljanska vojna že bolj kazala zobe. To se mi zdi, da Bulgakov izvrstno opiše. Potem pa recimo v svoji viziji raja, ki je tudi vključena v te Turbinove sanje, pa vključi že dogodke, ki so se pa zgodili še leta 1920 in tam apostol Peter že pripravi prostor za boljševike, ki bodo padli šele v spopadih takrat, ne? In pokritiziral med drugim tudi ruske pope in tako naprej. Tako da Bulgakov na neki način vključi ves mozaik dogajanja, ki se je sprožilo seveda z februarsko revolucijo v Sankt Peterburgu oziroma takratnem Petrogradu, in potem je Ukrajino zajel val sprememb, ki so se pa s časoma iztekle, za razliko recimo od slovenskih dežel, v spoznanje, da je nujna državna osamosvojitev. Seveda pa ta državna osamosvojitev se na koncu ni posrečila, ker je bilo preveč interesentov za to žitnico Evrope. Bulgakov se je rodil v Kijevu, v njegovih delih, zlasti v Beli gardi je Kijev pravzaprav srednji prostor dogajanja. Kako je bilo takrat v Kijevu med vojno in pa glede na to, da se je rodil ravno v Kijevu, kakšno je njegovo razmerje do ukrajinske kulture, na kaj se opira v svojih delih? Ja, to razmerje je seveda zapleteno, težko ga tudi Slovencu človek približa. Sicer položaj ni tako neznan niti Slovencem. Tudi v naših mestih, v Ljubljani, v Mariboru, v Celju, so živeli ljudje, ki jih danes težko ali pa ne radi ali pa mukoma umeščamo v slovensko kulturo, ker so se čutili veliko bolj povezane z nemško kulturo. Mogoče, glede na to, da nimamo takega pisatelja svetovnega formata, ki bi pisal v nemščini, bi se rodil v Mariboru ali kje drugje, na Slovenskem je najbližji približek Mihaila Bulgakova skladatelj Hugo Wolf, ki je vrhunski evropski skladatelj. Rodil se je v Slovenj Gradcu, imel je slovenske prednike, je pa dejstvo, da je bil del kulture, ki se je dogajala v celoti v nemščini. In tudi za njegovega očeta je znano, da je v vsakem novem priseljencu Slovenj Gradec se najprej vprašal, ali je Nemec in ali je pevec. To je bilo zanj pomembno. Zato seveda se spomnim, kakšne težave so bile leta 1990, ko se je pa vendarle tudi v Sloveniji precej bučno proslavljala 130. obletnica rojstva Huga Wolfa. Se pravi, Bulgakov je, njegovo razmerje do ukrajinske kulture je tukaj podobno. Gotovo, da po svojem izvoru in po izvoru svojih staršev je bil Rus, njegovi predniki so izhajali iz Rusije, čeprav relativno blizu ukrajinske meje. Živeli pa so v Kijevu in tako tudi sredi neke ukrajinske dežele in ukrajinske kulture. Kot bi sam dejal, je v Ukrajini, pa pri Ukrajincih nasplošno, je tista glavna navezava, ki pomeni navezavo na Ukrajino, ni niti jezik, niti vera, čeprav se bo to morda spremenilo, ampak glavna navezava je navezava na ukrajinsko deželo. Se pravi, Ukrajinec je zato, ker
živiš v Ukrajini. In z tega vidika tudi Bulgakov sodi v ukrajinsko kulturo, ker imamo tudi v Beli gardi in drugod izraze te navezanosti na ukrajinsko deželo, hkrati pa Bulgakov tudi pove, da ljudje iz Kijeva težko razumejo, kaj se dogaja na ukrajinskem podeželju, kjer živi več 10 milijonov ljudi. Seveda, on je bil pa hkrati determiniran tudi svojim izvorom, bil je pripadnik, kot sem že rekel, srednjega, višjega sloja, ki je samoumevno se čutil zavezanega ruskemu carstvu, kot se je konže tudi veliko prebivalcev slovenskih dežel do leta 1918 in še kasneje samoumevno čutilo zavezano večnarodnemu habsburškemu cesarstvu. In zaradi tega je bil njegov pogled na to, kar se je dogajalo od leta 1917 naprej jasno poseben in tudi omejen in danes povzroča napetosti med ukrajinsko javnostjo in njim, če lahko temu tako rečemo. Kot rečeno, njegov ideal je bila verjetno tradicionalna ruska monarhija. Če to ni bilo možno, bi bila zanj sprejemljiva ukrajinska država Pavla Skoropadskega, nikakor pa ne ukrajinska državnost, v kateri bi glavno besedo imeli ukrajinski nižji sloj s svojim ukrajinskim jezikom. In zato se na številnih mestih ravno iz te politike ukrajinizacije, ki pa je tudi Skoropadski izvajal, norčuje. In tega norčevanja iz ukrajinščine je mogoče v dnevih Turbinovih še malo več. Ampak vsekakor, tako rečem, je to zapleteno razmerje v vsakem primeru. Če si moraš svoje domače mesto naenkrat deliti še z nekom, ki ga prej morda nisi niti opazil. Ta roman pa ni zgolj zgodovinski, kot ste sami že dejali v spremni besedi, saj poleg zgodovinskih tem ponuja tudi globoko moralno in filozofsko razmišljanje. Kako pa se po vašem mnenju zgodovinski trenutek prepleta z temi osebnimi zgodbami in pravzaprav z samo Bulgakovovo filozofijo? Čisto na kratko. Ja, to je verjetno vprašanje za $1 milijon. To je ravno odlika tega romana, da imamo pravzaprav 3 ravni, se pravi družina, ki živi v mestu sredi prelomnih zgodovinskih dogodkov, kot je še gospod Poljanec zelo lepo orisal njihove osebne stiske, ki jih potem zgodovina še potencira. Ampak ni to vse, je tu še 3. raven, ko to mesto z velikim M, ki je Kijev, pa nikoli ni poimenovan, postane pravzaprav tudi podoba za svet v nekem prelomnem dogajanju, ali pa to, kar pravzaprav svet vedno znova izkuša. In nazadnje se mi zdi, kar je bilo seveda za sovjetske čase, ki so nastopili vmes popolnoma nerazumljivo in nesprejemljivo, ravno ta duhovna komponenta prevlada. Tudi zadnje besede romana kažejo v to smer, da je v bistvu vse to človeško nasilje, vse to človeško hotenje po moči, po oblasti, bi v enem pogledu v nebo postalo popolnoma nebistveno in nepomembno. In s tem nekako Bulgakov tudi razreši ta kaos državljanske vojne, ki je končno tudi njemu za vse večne čase odnesel mirno človeško eksistenco, ki jo je prej imel. Dejansko je živel relativno udobno v primerjavi z večino prebivalstva, to pa se je ravno z tem dogajanjem v državljanski vojni popolnoma postavilo za glavo.
In mislim, da se je tudi Bulgakov namenoma s takim zaključkom izognil spraševanju, kaj je pravzaprav boljševiški prevzem oblasti prinesel, oziroma je vse to zakril samo v eno šifro, da je bilo leto 1919 po rojstvu Kristusovem še hujše od letu 1918, v katerem se roman začne. Pa morda še za zaključek ena izmed aktualnejših zadev, rojstna hiša Mihaila Bulgakova, ki jo pisatelj sam slikovito opiše v romanu Bela garda, je jabolko najnovejšega kulturno-političnega boja, ki divja ob vojni v Ukrajini. Narodno združenje ukrajinskih pisateljev je namreč pozvalo k zaprtju muzeja, ki ima prostore v rojstni hiši Bulgakova v zgodovinski mestni četrti Podil ob nabrežju reke Dneper. Argument nasprotnikov muzeja je, da je Bulgakov nasprotoval ukrajinski neodvisnosti ter narod žalil v romanu Bela garda. Kakšno je vaše stališče? Ja, zdaj, ko tu sedim udobno na stolu v Ljubljani, bi rekel, da je to pretirano. Če pa sam pač razmišljam tako, da se ne bi popolnoma odrekel pisatelju takega svetovnega slovesa in take izpovedne in duhovne moči, kot je bil Mihail Bulgakov. Če pa skušamo to gledati z druge plati, potem pa je seveda položaj verjetno tak, kot je bil na Slovenskem leta 1945, leta 1946 v odnosu do nemške kulture. Takrat je najbrž, če bi imeli svojega nemškega Bulgakova, slovenskega ozemlja, bi se zastavljalo isto vprašanje in bi bil odgovor enak. Sam tudi tu pač lahko vlečem neko sporednico, ker se čutim zelo navezanega na nemško kulturo, pa je vedno to nemški zdrs v blaznost v času nacizma je neka ovira za to. In vsekakor doživljamo zdaj ruski zdrs v kulturno in civilizacijsko barbarstvo in v takih razmerah ni nenavadno, da skušajo Ukrajinci prekiniti vse stike in sopokovino, ki jih na to kulturo veže. Dejstvo je tudi, kot sem že rekel, da je bil Bulgakov pripadnik višjega ruskega sloja v Kijevu in da je dejansko zviška gledal ravno na tisti tok ukrajinskega osamosvojitvenega gibanja, ki je v sodobni Ukrajini najvišje cenjen. Tako da tu ta napetost vsekakor obstaja. Zdaj, tisti njegovi zagovorniki med Ukrajinci pa pravijo, da vendarle je pa dojel, za razliko od številnih drugih Rusov tudi v Kijevu, da to gibanje ni padlo z neba, ni umetno, ampak je za njim v resnici široko ljudsko gibanje. In to na svoj način opiše, seveda pa z tistega, koliko je pač svojim dojemanjem lahko. Problem je seveda v tem, da nekatere pasuse, tudi iz Bele garde, še bolj pa iz Nevov Turbinovih, dejansko lahko uporablja ruska propaganda kot dokaz, da ima prav, ko govori, da Ukrajinci niso noben narod, da ukrajinščina ni noben jezik in tako naprej, kar so seveda argumenti ruske propagande. Ampak vendarle bi dodal še nekaj drugega. Torej, Putin, nov režim, je zagotovo tudi vključil Belo gardo v svoj propagandni stroj, to je dejstvo. Ampak če se vprašamo, ali ima Putinov režim pravico do tega, da si prilašča Mihaila Bulgakova, potem pa je po mojem mnenju odgovor vsekakor ne, kajti čeprav so bila nekatera obdobja, posebej okoli leta 2017, ko se je poskušal Putinov režim prikazovati kot naslednik
tistega toka v ruski državljanski vojni, ki ga poznamo ravno kot belo gardo oziroma kot bele, kar je posebej vidno in kar opozarja vedno dr. Igor Grdina v filmu Admiral ruskem, je dejstvo, da je veliko večji meri Putinov režim naslednik bolševiškega toka ruske revolucije in tudi sovjetskega obdobja ruske zgodovine. To pa je ravno tisti tok, ki je Bulgakova potisnil v eksistenčno stisko, ki mu je onemogočal delovanje kot umetniku, sicer nekateri potem kot olajševalno okoliščino navajajo, da je pa ostal zaradi Stalinove naklonjenosti živ, ker drugače po svoji biografiji bi seveda tam okoli leta 1937 gotovo izgubil življenje. Tako da z tega vidika pa je Bulgakov na neki paradoksen način v razmerju do sovjetske in bolševiške zgodbe bližji Ukrajincem. In še enkrat ponovil, da se sam ne bi trajno odrekel človeku takega formata kot delu tudi lastne kulture. Čeprav je pa treba reči, da v Ukrajini, tudi za razliko od Belorusije, je vedno nekako šlo uvrščanje ali ne ljudi iz Ukrajine v ukrajinsko kulturo, predvsem preko jezika. Zato so recimo Gogolja običajno že prej niso šteli k ukrajinski kulturi, Ševčenka pa seveda so in pač po tem kriteriju Bulgakov ne sodi v ukrajinsko kulturo. Pa kot rečeno, rodil se je v Kijevu, je povezan z ukrajinsko deželo in je na neki način tudi delil to ukrajinsko trpljenje v času Sovjetske zveze. Cenjena gosta, knjiga je tako zelo zanimiva, prav tako tema in obsežna, da bi se lahko še ure pogovarjali o njej. Je tako. Pa na tem mestu vprašam vas, cenjeno spoštovano občinstvo, vas vabim k sodelovanju, če morda ima kdo kakšno vprašanje za prevajalca oziroma za dr. Maura. Izvolite. Dobar dan, najprej bi vam rada čestitala za to vsem sodelujočim, za to krasno literarno in zgodovinsko matinejo. Potem pa imamo vprašanje za prevajalca, gospoda Poljanca. Slišali smo odlomek, v katerem igra Božič veliko vlogo. Zdaj, Severin Šali je bil pogumen urednik in pogumen pesnik. A je Božič v času, hvala, ko ste to prevajali, imel kakšno vlogo? Je bil Božič problematičen pojem. Namreč sama sem prevedla knjigo Magde Sabo Rojstni dan, ki je bila res, ki je šla pod uredništvom Ivana Minatija in tam je bil Božič strahoten problem, 4 leta kasneje. In ga je bilo treba spremeniti iz Božiča v družinski praznik. Hvala lepa. Hvala za vprašanje. Ne, ni bilo nobenega problema z urednikom. Jaz bi zelo rado tisti zvod, iz katerega sem prevajal. Zdi se mi, da je bila nemška izdaja, seveda v ruščini, ampak na mladinski niso ohranili. Samo na prvem, ali je pri meni izpadlo tisto odlomek kot epigraf, mislim, da takrat tega ni bilo iz Evangelija. Božič je pa ostal. Jaz se spominjam mimogrede, ko sem začel takrat službo na RTV kot prevajalec, smo morali glavnega filmskega urednika, gospoda Maherja, na vse prizore, kjer so bili cerkveni, nabožni,
opozarjati in so tisto potem ali rezali ali so drugače montirali. To je bilo leta 74, 75, 76, potem še naprej, ne? Celo desetletje. Jaz smo tam 30 let proti koncu, so se omilili, so oblažili to stališče, da ni bilo treba več glavnega šefa opozarjati na to. Pri Ščarju se sploh nisem imel z njim stika, jaz sem dal ta tipkopis in potem tudi korekture nisem imel, teh takšnih odtisov. Ne, z njim ni bilo tega. Na mladinski knjigi, bomo rekel, širše. Ja, pri Minatiju, ker sedela sta skupaj v isti redakciji, Minati in Šali. Šali je bil zelo... Pa Krajger je bil še tam, ne? Krajger, rodnik Kondorja, Uroš Krajger. Se ne spomnim, ampak s tema dvema sem imela stike in Šali je bil čist druga pesem. Šali se je tudi recimo zavzel, da je Jozef Rot lahko išel v slovenščini Radeckega Koračnica in Kapucinska grobnica, kar je bilo za tisti čas nepredstavljivo, ker so Slovenci tam predstavljeni v bistvu kot temelj in največji zagovorniki, tisti, ki držijo skupaj to habsburško monarhijo, ki seveda smo mi tam razvili. Še to je šlo v takratni elitni zbirki Zenit, mladinske knjige, čudoviti naslovi so noter. In v 3000 izvodih. Jaz sem prepričana, da gre to dejansko na račun Šalja, ki je bil neverjetno pogumen in tudi razgledan. In je imel tudi težave sicer kot pesnik. Hvala lepa. Minat? Koga ste omenili? Minat. Šalja. Šali je bil vaš urednik in moj kasnej. Na Mladinski, ja. Na Mladinski za ta Božič, ki je bil moj prevodu, zamenjen je bil pa Ivan Minati. Tudi pesnik sicer. Še morda kakšno vprašanje, utrinek, karkoli? Sicer mi dovolite, da sklenem z nekaj mislimi. Mihail Bulgakov nam s tem izjemnim romanom ne ponuja le zgodovinskega pogleda na kaos državljanske vojne in menjavanja oblasti, temveč nam skozi usodo družine Turbin postavlja brezčasna vprašanja o človeški naravi, moralni odgovornosti in vzdržljivosti. Skozi intimne zgodbe likov nas spomni, da tudi v najtežjih časih, ko se zdi, da se svet podira, ljubezen, družinske vezi in človečnost postajajo tista svetla sidra, ki ohranjajo našo integriteto. Bela garda je zato mnogo več kot zgodovinski roman, je premišljujoče delo o tem, kako se soočamo z življenjem v najhujših preizkušnjah. Spoštovano občinstvo, hvala lepa za vaš obisk, za vašo pozornost. Vama, cenjena in spoštovana gosta, pa najlepša hvala za današnji pogovor. Dovolite pa mi, da vas še čisto ob koncu povabim na naše nadaljne dogodke v septembru in sicer že to sredo, 18. septembra ob 17. uri na pesniški večer, na katerem nam bo presojene tančice poezije v branju pesmi odstiral pesnik dr. Brane Senegačnik. Ter na literarno matinejo naslednji ponedeljek 23. septembra ob 11. uri, prav tako tukaj, kjer boste izvedeli več o knjigi dr. Janeza Juhanta Domačija pod Svetim Antonom. Vabljeni pa tudi v ponedeljek 30. septembra na literarno matinejo, da prisluhnete pogovorom ob jubileju z dolgoletno profesorico doktorico Miro Cenčič, avtorico številnih učbenikov in strokovnih ter poljudnih člankov z področja šolske vzgoje. Najlepša hvala in naj bo vaš dan tako prijeten, kot je vreme in tukajšnje vzdušje danes. Hvala lepa za pozornost.